Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Že veliko krat se je zgodilo in to že v mesecu maju, da so nas presenetili težki oblaki, močne nevihte, pravzaprav neurja in tudi toča, ki je že začela klestiti, še živ je spomin na škodo, ki jo je recimo v našem koncu Slovenije prizadejala lani in letos, glede na to, da se je začelo maja, se mnogi bojijo, da bo še hujše. No, seveda imamo na drugi strani tudi neke vrste obrambo proti toči z letali, ki pa je po mnenju mnogih neučinkovita iz teh ali onih razlogov. Danes bomo govorili torej o tej vroči temi. Najprej beseda gospodu Gabšeku iz društva Dravsko polje, ki skrbi za Dravsko polje oziroma opozarja na probleme, ki ga pestijo in toča eden izmed njih. Gospod Gabšek, dober dan. Dober dan. Najprej se neopravičim, ker imam najprej spano noč za sabo, ne? Ker več ne vem, ki bi kaj pokribo, pa ki bi tudi plahte jemo. Drugo pa je, da moram reči, da je res žalostno, da se naše društvo Dravsko polje ne ukvarja z ljudskim izročilom, pa recimo zdaj kurem tovuni, suši po naporni sezoni lufta, ampak se moramo mi ukvarjati, kak se bomo sami obranili pred naravnimi katastrofami. Čutek, ker to ni normalno. Ne moramo mi vsake tri dni, ta teden trikrat smo bili v nevarnosti, tri dni zapored. Mi smo presraženi. Res, prestrašeni smo. Zadnja toča, recimo lani poleti, ko je bila ta konkretna, pa te še pridejo, ker to je zdaj drobnica padala, tako mi pravimo, mi je na mestu tačko da ubila. Na mestu. In tak tačko ta? Maček. In tak dolgo, dok ne bo kili človek faso, bobi pa je komaj pobegno. Komaj. Zadnjo taco ga je ruknil, da je krum po dva tedna. Hočem vam povejati, najprej te živali drobne, pol pa bo človek. In čujte, mi nimamo strategije, sploh nimamo. Nimamo strategije in tako dalje ne mogli iti. Mi se bomo sami organizirali, res. No, da pa dobite morda danes še kakve odgovore, sem povabil v naš studio tudi meteorologa, gospoda, ki je diplomiral iz obrambe pretočo, to je gospod Čurič. Gospod Čurič, dober dan. Dober dan, gledajte, jem kratek in jedernat, gospoda sve razumem težave, razumem probleme, ampak morate vedeti, to, kaj imamo mi, obrambo proti toči, žal je to neučinkovita. Se pravi to z letali, ne? O tem govorim, ne, se žal druge obrambe nijemo, ne? Ker verjetno ste zasledili, zdaj sploh v zadnjem času dosti se govori o tem, kak nijamo dovolj sredstva, pa kak ne damo dovolj za obrambo proti toči, ampak jaz tak povedal, tudi če bi bila sredstva, tudi če bi se bolj bojevali proti toči, to ne bi pomagalo, ker še enkrat ponavljam, neučinkovito je. V večini primerov lahko se tudi obratno zgodi, še hujše, ne? Aha, zanimivo, kako odgovarjate na to, gospod Gabšek? Jaz bi najprej vprašal, kak je lahko še hujše sploh? Kak je lahko še hujše? Kaj obratno? Da se na mesto totih, bom rekel, kamno, ki padajo, vse skup združi v eno skalo, pa da pade na moje bojetelo. Kak je lahko še hujše? Pa kaj te govorite, norije, vi čujete, Čurič? Ja bom tak rekel, včasih šole in ljudje niso najbolj pametni, ne? To se je sad še enkrat pokazalo. Tom rekel, pa rekel bom to, jaz sem z one generacije, ko je za 25 manje telovadla, pa me nič ni sram za to, pa bi tudi moše ulico naprej. Samo dok je bil stari živ, tak je to če ni bilo. Mi smo po Rusih toto obrambo povzeli, prebral sem jaz tudi malo knjige. Smo začeli streljati včasih še zemlje, če se spomnite. Smo z brego... Iz ramp, ja. Smo iz ramp streljali, čujte, praktično jaz kot otrok toče, smo nis... bil je sneg, bil je dež, pa bilo je sonce. Jaz toče nisem opazil, ker točno bi vedel, kdaj je nas zastavil, pa pol lada karavan bi bila stučena, ker je to ni bilo zdaj tako pobarvano, ko zdaj. To bi se ja videlo. Toče ni bilo. Ne mi samo zopet govoriti, tako gledam na televiziji, kak se klima menjava. Nic se ne menjava. Vse isto. Edino, kaj smo vsaki dnem večji pizdi, tako bom rekel. Pa pardon na izrazu. No, ko je gospod Glih načel to temo, klimatske razmere se spreminjajo, več energije na voljo za te procese in... No, dobro, ne mi, zdaj samo malo, zdaj Čurič. Ja, kaj pa te v Avstriji pa se ne klimatske razmere spreminjajo? Tam, ko imajo več avionov, pa ko se spustijo not v oblake, pa to naredijo, tako je treba. Ja, zanem to tega našega enega pilota krivil, če imamo tu eno letalo, pa v Sloveniji se skup dva, kak je on to naredil, se pa nijamo. Tako, ko je bilo včeraj, 38 avioni na past. Treba dati, ljudi bojo dali denar, če za vsako pizdarijo damo še proti toči dali. Smešno. Samo ne mi govoriti, da ni pomoči. Kak ni pomoči? No, je pa po drugi strani nepravično, ne, da se vsa ta sredstva, ki se pač namenjajo za boj proti toči, uporabljajo tu na Štajerskem. Ne. Recimo Ljubljana pa nima svojega aviona. Ne. Aj, nima obrambe, aha, zanimivo. Pa dobro, kaj je s tabo, kaj si ti nora? Kaj, pa kaj te mene Ljubljana briga? Tam ne se on Janković neko plahto vse skupo krije, pa rdeči moj gor špricne. Kam jaz še za njih skrbel? Tu smo reveži, kaka Ljubljana! Ja, torej, dragi dame in gospodje, kot vidite, problem je zelo, zelo resen, do naslednjič ne bo zabiti resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ne bomo streljali, gor, slabše ne more biti. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.